Roko iztegnemo pred sebe, nato pa vsak prst posebej pokrčimo, se z njim dotaknemo dlani ter se vrnemo v izhodiščni položaj. Začnemo pri palcu in nadaljujemo proti mezincu. Naredimo 2 do 3 ponovitve na eni roki, nato pa zamenjamo roko. Roke iztegnemo v predročenje, dlani so obrnjene navzdol. Dlani obračamo navzgor in se nato vračamo v izhodiščni položaj in dlani zasukamo navzdol. Naredimo približno 8 zasukov dlani. Sedimo na stolu, obe roki dvignemo nad glavo, nato pa pokrčimo desno roko in se z dlanjo dotikamo hrbta na desni strani. Z levo roko primemo desni komolec in ga potiskamo nazaj tako, da ob tem čutimo nežen razteg. Položaj zadržimo in globoko in sproščeno dihamo. Nato zamenjamo stran, na vsaki strani pa vajo izvajamo približno 30 sekund. Sedimo na stolu, stopali stabilno na tleh. Roke položimo na kolena. Vdihnemo, poravnamo hrbtenico in se z izdihom počasi in kontrolirano sklonimo naprej. Glava in roke naj visijo čez kolena. Ta položaj zadržimo približno 10 sekund in ob tem sproščeno dihamo. Vajo nekajkrat ponovimo. Sedimo na stolu, z rokami gremo v vzročenje in ob tem počasi vdihnemo ter naredimo zaklon, kolikor gre z iztegnjenim hrbtom nazaj. Položaj zadržimo nekaj sekund, ob izdihu pa se vrnemo v izhodiščni položaj in vajo ponovimo še nekajkrat.